V prostorih Zavoda za podjetništvo in turizem v Brežicah je na ogled slikarska razstava Brežičana Marijana Novaka Slunjskega. Gre za enega vidnejših slikarjev, ki v sodobni umetnosti zauzema pomembno mesto. Ta opostaja je bil pripravljen, to je bilo, kako bi rekel, skice za razstavo v New Yorku, ki smo zdaj pred mesecem dni v New Yorku in bila nanesla prilika, da je potem bila razstava tukaj. Zdaj, če bo to prva zdaj razstava v Brežicah, ni pa bilo namensko tukaj delamo, bilo namensko delalo skice za New York. Situacija tako se je razstava imenovala prej. Njegov tokratni opus vključuje abstrakcije močnih barov in oblik. Barov ni, to so termini, recimo obdobje različne. Imam tudi črno-bela, kot so videli, so tudi črno-bela, rdeče. Tako da čisto rečem, različni termini, različni občutki. Tako da se meni, lahko po 14 dni bojo barvaste, 14 dni bojo črno-bele. Tako da je velika razlika. Čisto občutki, trenutne občutki. V Brežicah se ne predstavljajo pogosto avtori, ki imajo za sabo že razstave v svetovnih prestolnicah kot Slunjski. S svojimi deli je prepotoval v svet. Zdaj sem imel razstavo, na zadnje sem imel v New Yorku razstavo, danes imam tudi otvoritev v Bologni, ena skupinska razstava, ja še bolj po Italiji, kot pa tukaj, recimo jaz sem na Primorskem, zdaj več, tako da več Italija, čina, razumem, Padova, Udine sem imel razstavo, Bratislavi, Berlino. Zato bilo tudi na ta način bilo narejena razstava, da je lažje razstavljati v New Yorku, v Berlinu, kot po Brežicah. Marijan Novak Slunjski sodi v kategorijo slikarjev, ki na svojih platnih ustvarjajo tako, kot jim veleva trenutek. Svoje delo gradi na le nekaj odtenkih, včasih zgolj z osnovnimi barvami, rad se poigrava tudi z drznimi potezami čopiča. Njegova ikonografija je intimna, polna občuti, njegova ustvarjalna duša pa se močno odslikava v delih, tudi v teh, ki bodo na ogled v Brežicah do začetka avgusta.